Dober večer, drage gledalke, cenjeni gledalci tedenske izdaje. Tudi tokrat smo z vami in tudi tokrat smo v naš studio povabili zanimive goste, ki vas bodo povabili na srečanje in dogodke, ki jih organizirajo. Več izveste, če ostanete v naši družbi. Celjski mestni svetniki so se v torek popoldne sestali na drugi redni seji v novem mandatu. Potrdili so sestavo komisij, odborov in nadzornega odbora mestne občine Celje ter sprejeli sklep o financiranju političnih strank. V soboto 15. novembra se je začela zimska vzdrževalna sezona, ki bo trajala vse do 15. marca prihodnje leto. Za več kot 1700 km državnih in lokalnih cest v Savinjski in Koroški regiji bo skrbelo celjsko podjetje VOC, ki ima z državo za zimsko službo sklenjeno koncesijo do aprila 2015, no z državo pa je tudi v zaključnih pogovorih za sklenitev nove pogodbe za naslednjih 7 let. V četrtek 20. novembra ob 19. vabljeni v dom svetega Jožefa Celje na predavanje z naslovom Zgodovinski vidik sprave. V petek 21. novembra ob 19. vabljeni v galerijo Nika Ignjatiča v Celje na odprtje samostojne prodajne razstave Kompulzije na ključne mladosti Milana Đakoviča iz Celja. V soboto 22. novembra ob 20. vabljeni v Narodni dom Celje na dobrodelni ples Rotary kluba Celje. V ponedeljek 24. novembra ob 17.30 vabljeni na predavanju v srednjo knjižnico Celje z naslovom Kdo so moji predniki in kaj izraža moja pisava. Dobrodošli spet v našem studiju, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. V tokratni tedenski izdaji kot prvi gosti pozdravljam obeh iz osrednje knjižnice Celje, gospa Ida Kreča, je to, dober večer, in pa Polonca Bajc Napred, dober večer. Dober večer. Nekaj bomo povedali o osrednji knjižnici Celje oziroma o dogodkih, ki se bodo sploh zdaj zvrstili v teh dneh. Gre za praznovanje najlepšega dne knjižnic. Ne? Polonca, boste malo več povedali o samem dnevu knjižnic, splošnih knjižnic, ki ga obeležujemo 20. novembra. Tako, 20. november, dan slovenskih splošnih knjižnic, tradicionalno praznujemo že 12. leto. To je dan, ko splošne knjižnice še posebej podarimo svoje poslanstvo in pa pomen v družbi. V Sloveniji deluje 58 splošnih knjižnic. Od tega je 10 osrednjih območnih knjižnic in tudi osrednja knjižnica Celje je ena od osrednjih območnih knjižnic, kar pomeni, da opravlja določene naloge po zakonu o območnosti za 11 splošnih knjižnic v 36 občinah. Osrednja knjižnica Celje ima 16 tisoč, v letu 2013 smo zabeležili 16 tisoč aktivnih članov, vendar je ta podatek težko izmeriti, namreč aktivno članstvo je zagotovo večje. Medtem, ko je seveda obisk najbolj merodajen podatek, teh je bilo čez 300 tisoč in pa preko 1,4 milijona izposoj v letu 2013. Najbolj razveseljiv pa je podatek novoupisanih članov. Ta je narasel v letu 2013 v primerjavi s preteklim letom za 7%. Tako smo v letu 2013 na novo upisali 1,700 članov. Medtem največ srednješolcev, zaposlenih, tudi upokojencev in pa v zadnjem času tudi rast pri nezaposlenih, kar je seveda posledica stanja v družbi. No, jutri 20. november, dan splošnih knjižnic, pa bo tako kot vsako leto namenjen določeni temi in sicer bodo letos to dobre knjige. Ja. Namreč gre za spletni portal, ki je začel nastajati v letu 2012. Z njim je začela Novogoriška knjižnica in je k sodelovanju povabila tudi ostale splošne knjižnice. Tako je nastalo partnerstvo pri sodelovanju in portal, ki bo jutri vzpostavljen, dobreknjige.si. Preko njega bo mogoče dostopati tudi preko naše spletne strani in zagotovo bo na tem portalu vsak našel kakšno dobro knjigo zase. Tle bodo tudi knjige ne samo nove, novitete, ampak tudi stare, dobre knjige, na katere smo morda že pozabili, pa so vseeno vredne branja. No, gospa Ida Kreča, pestro in zanimivo bo dogajanje v splošni knjižnici Celje, torej v srednji knjižnici Celje v prihodnjih dneh ob sami obeležitvi. Čeprav skozi ves čas ne pripravljate obilo dogodkov, namenjenih najmlajšim kot tudi ostalim uporabnikom knjižnice.
Gotovo. Knjižnica si seveda prizadeva, da bi se s svojimi dejavnostmi čim bolj nekako uzavestila med ljudmi v lokalni skupnosti in tudi širše. In zato pripravlja poleg te svoje redne dejavnosti, kot skrb za knjige in izposojo knjig, tudi druge dogodke, ki so seveda usmerjeni na posamezne ciljne skupine. In poleg Univerze za tretje življenjsko obdobje, ki je pač prej omenila Polonca, ne, da se vse več ljudi tudi vpisuje v našo knjižnico, poskrbimo tudi za druge ciljne uporabnike in prav gotovo je prav knjižnica pri Mišku Knjižku, to je otroški oddelek, tisti, ki ima, bom rekla, z tega razvojno-psihološkega vidika bralnega razvoja eno zelo pomembno vlogo, da poskrbi za svoje uporabnike od tistih najmlajših pa tam nekje do 15. leta starosti in zato knjižnica ponuja zelo, zelo raznoliko ponudbo dogodkov, da bi seveda privabila čim širši krog naših prebivalcev v Celju in tudi izven. Tako da dogodki, ki se vrstijo, bom rekla, nekateri so že lepo ustaljeni, prav gotovo so pa dnevi, kot je dan splošnih knjižnic in še bi še našli kakšen drug dogodek in kakšen drug pomemben dan, je pa priložnost, da pa še posebej povabimo. No in v otroški oddelek enkrat ali pa dvakrat letno povabimo tudi kakšnega pisatelja, ilustratorja, skratka, kulturnega delavca, ki, s katerim se otroci tako srečujejo, ko berejo knjige, listajo in tako naprej. No in jutri bo naša gostja Tatjana Kokalj, to je pisateljica, pesnica, po poklicu učiteljica, zelo dobro pozna tudi otroke, različno stare in take so tudi njene zgodbe, ne, za različno stare otroke in jutri verjamem, da bo pogovor z njo prijeten in zanimiv za otroke. Tako, absolutno. No, Tatjana Kokalj je zdaj tudi tukaj z nami v ozadju, ne, ko imamo napisano, da je to pisateljica meseca novembra. Vsak mesec izbirate pisateljico? Ja, v letošnjem šolskem letu smo začeli, bom rekla, s tako obliko spodbujanja branja. V mesecu oktobru smo izbrali pisateljico Svetlano Makarovič. Ob ponudbi najboljših knjig, ko smo praznovali praznik Čebelice in smo želeli starše spomniti na tisto res najboljše med dobrimi knjigami. Letos oziroma v mesecu novembru pa smo ravno zaradi obiska pisateljice izbrali tudi Tatjano Kokalj. Otroci imajo možnost velike izbire med njenimi zgodbami, zato smo tudi jutrišnji dogodek poimenovali dežela raznolikih zgodb. No in to tudi spodbuja, a ne, ob tem razstavimo knjige in s tem spodbujamo k branju teh knjig. Ponudimo tudi knjižno uganko ob teh knjigah in naredimo otroke, ki pridejo v knjižnico, tudi aktivne. Odlično. No, Miško Knjižko pa tudi svojo novo podobo verjetno, ne, pripomore k sami aktivnosti, k temu, da se bodo mlajši, najmlajši vaši obiskovalci še bolje počutili v vaših prostorih. Ja, v letošnjem letu je naša knjižnica kar precej spremenila celostno podobo. Preoblikovali smo našo spletno stran, spremenili logotip in tudi glavno maskoto knjižnice pri Miško Knjižko, ki jo tudi v ozadju lahko gledalci vidijo. Naj povem, da oblikovalka Miška Knjižka je vsestranska, svetovno priznana umetnica Liljana Praprotnik-Zupančič, Lila Prap, ki jo prav tako vsi zelo dobro poznajo in ona bo tudi jutri naša gostja v srednje prireditve ob dnevu splošnih knjižnic, tako da se tega dneva že zelo veselimo. Tako, absolutno. Jaz verjamem, da naše gledalke, gledalce tako ali tako vedno z veseljem spremljajo. Približno enkrat mesečno gostujete pri nas in povemo več o dogodkih, ki se zvrstijo v tem prihajajočem mesecu. Zato ne bom vaju povprašala, kaj konkretno se bo dogajalo v prihodnjih mesecih, ker boste kmalo tako ali tako spet prišli v naš studio. Danes smo se torej malo bolj konkretno
pogledali v ta dogodek, jutrišnji dogodek, torej, ko obeležujete dan splošnih knjižnic, ampak morda samo malo, da nas prepričate oziroma da nas spomnite, da osrednja knjižnica obstaja tudi v mesecu decembru, ne? Ko boste imeli kaj posebnega v mesecu decembru, takrat bo vse skupaj še bolj slovesno, ne? Verjetno, glede na to, da je december mesec lučk, barv in vsega podobnega. Ja, že 3. december je ta veseli dan kulture, ko imamo v knjižnici zaključek bralne značke za odrasle z branjem do zvezd. To leto bo to zaključek 3. sezone, no, in tudi ta dan bo praznično. Podarili bomo priznanja najbolj zaslužnim bralcem v letu 2013 in pa gostili bomo enega trenutno najbolj branih slovenskih avtorjev kriminalnih romanov, Avgusta Demšarja. Odlično. Potem pa seveda vse tam do 19. decembra, kar pestra paleta dogodkov za vse generacije. Po 19. bomo pa začeli malce praznovati, tako da ne bo dogodkov do novega leta. Bo pa vzdušje bolj praznično. Tako. Ne? Tako. Morda smo še kaj pozabili, gospa Ida Kreča. Verjamem, da je dogodkov res obilo, veliko. Ne? Otroci, sploh najmlajši, so verjetno tudi izjemno navdušeni in radi, vedno sprejmejo, kar jim ponudite. Prav gotovo. V decembru bomo pač ob teh sredinih popodnevih, ko običajno vabimo starše in otroke, seveda prilagodili vsebino temu prazničnemu decembru. Tudi 3. decembra, ko je ta dan kulture, veseli dan kulture, bomo seveda mi imeli eno lutkovno predstavo, gledališko predstavo, Miklavž je moj prijatelj, seveda z mislimi na prihajajoče dneve. Ne? Potem pa tudi predstavo, ki jo bodo pri nas pripravile vzgojiteljice Valdorfskega vrtca. Zadnjo sredo, tam 17. decembra, bo pa ustvarjalna praznična delavnica, ko bomo ustvarjali in z mislimi že nekako se uživeli v prihajajoče praznične dni. Tako. Hvala lepa obema, morda Polonca, le še povabilo našim gledalkam in gledalcem. Naj se udeležijo jutrišnjega dne, jutrišnjega praznovanja, dneva osrednjih knjižnic, splošnih knjižnic. Ja, torej v imenu osrednje knjižnice Celje vsi prijazno povabljeni jutri v osrednjo knjižnico Celje. Torej 3 dogodki, že ob 10. uri v knjižnici pri Miško knjižko, mladinska pisateljica Tatjana Kokal, ob 17. uri v oddelku glasba film, bomo gostili Matica Majcena in ob 19. uri, tako kot sem že omenila, Lila Prap in Boris Zopančič v študijski čitalnici. Prijetno bo. Tako, hvala lepa obema in se vidimo jutri. Srečno. Hvala. Tako, mi pa preden v studio povabimo že naslednjega gosta. Navabljeni seveda, da si ogledate tudi reportažo podjetja Marines, ki nas zdaj v zadnjem času preseneča z res odličnimi ugodnostmi in raznimi akcijami. Outlet center Marines, tu se kupuje za drobiž. V centru Marines so za vas pripravili izvrstno ponudbo. Na vas čaka več kot 250 enobarvnih brisač in pa tudi brisače namenjene za poslovna darila. V outletu Marines so najbolj znani po majicah, katere vam tudi potiskajo. Moške in ženske kavbojke so vam na voljo od 1 pa do 6,9 evra. Posebej privlačne in zanimive so kavbojske jakne. Moške in ženske srajce so na voljo že od 3 evrov naprej. Zgornji in spodnji deli trenirk od 2,5 naprej, v vseh barvah ter velikostih. Otroške spodnje dele trenirk dobite že od 1,5 evra naprej. Za naše najmlajše jopice različnih velikosti, barv in motivov za neverjeten 1,5 evra. Bunde so vam na voljo za skromnih 5 evrov, 6 parov nogovic pa prejmete za 3 evre. Da vam bo v mrzlih zimskih dneh še bolj toplo, bodo poskrbele tople odeje v živih in umirjenih barvah. Če iščete potiskane ali zelo velike brisače, potem je Outlet Center Marines pravi naslov. Dobite jih za 4 evre, vanjo pa se lahko odeneta kar 2. Vse za posebne in lepe trenutke. Frotirasti kopalni plašči pa so vam na voljo po 7 evrov, 3 velikosti in v 9 barvah. Uporabni na bazenu, v savni ter seveda tudi doma.
Jesen je še vedno primerna za šport, zato preverite samo ponudbo športnih majic, kratkih in dolgih rokavov, tehničnih oblačil in ostalega. Tik pred zimo ne pozabite na šale, rokavice, kape in pa tudi na tiste, ki so šele dodobra prikorakali v svet. V centru Marines brisače dobite tudi na kilograme, kilogram le 2 evra. Outlet center Marines se nahaja na Teharjah 7A. Odprt je od ponedeljka do petka od 8 do 19 ure, ob sobotah od 8 do 13. Gradite, prenavljate. Strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Brez velikih zgodb, brez grandioznih obljub, brez laži, brez olepšav, brez praznih besed, brez dodatkov, brez vsega. Le voda. Oda. Življenje jo hoče. Gorenje gostinstvo je največje gostinsko podjetje v Savinjsko-Šaleški regiji. S pomočjo izkušenj in znanja, razvojnih investicij ter stalno rastočega ugleda je nastalo podjetje, ki danes lahko na trgu ponudi kakršnokoli gostinsko storitev. Ponašajo se z odlično ponudbo hrane in pripravo malic tudi za podjetja in njihove zaposlene. Sklenitev pogodbe za preskrbo z malicami pa poteka hitro in enostavno. Za več informacij obiščite spletno stran www.gorenjegostinstvo.si in se prepričajte o njihovi odlični ponudbi in kvaliteti. Ali ste že razmišljali o zamenjavi gum? Pravi naslov za vas je vulkanizerstvo Mulej Šentjur, kjer vam ponujajo pestro izbiro zimskih gum in jeklenih platišč z montažo. Avto vam tudi operejo, posesajo, globinsko očistijo in popravijo alo platišča. In med tem, ko čakate, se lahko okrepčate v njihovem felgabaru. Podjetje Birobit je ob 25. obletnici poslovanja pripravilo zanimivo ponudbo iz njihovega programa Biro in računalniške opreme proizvajalcev Canon, HP, Kyocera in drugih. Pod zelo ugodnimi pogoji vam ponujajo opremo v najem ali za nakup, v razstavnem prostoru pa vam lahko pripravijo predstavitve, v servisno-tehničnih prostorih pa ponujajo tehnično podporo. V njihovi trgovini lahko izbirate med pestro ponudbo potrošnih materialov vseh blagovnih znamk, kot tudi pisarniškega materiala. Pred prihajajočimi prazniki so vam pripravili tudi ponudbo darilnega programa, da z majhno pozornostjo razveselite poslovnega partnerja ali svoje najbližje. Prihranite čas in denar. Prepričajte se o ponudbi podjetja Birobit na Teharski cesti 24 v Celju, ki je 25 let z vami in z veseljem vam bodo svetovali. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, zdaj pa bomo malo zaplesali. V našem studiu namreč pozdravljam iz plesnega kluba Flamenco, gospoda Branka Podrgajsa. Dobar večer. Dobar večer, lepo pozdravljeni. Res bomo plesali, predvsem bodo plesali plesni pari, ki se bodo udeležili plesa Knežjega mesta. Gre za eno tako tradicionalno prireditev, ki jo pripravlja vaš klub. Več o tem, torej, malenkost kasneje, najprej ne vas, gospod Branko, vprašam, o samem plesnem klubu Flamenco. To je celjski plesni klub, ki ima že dolgo tradicijo, ne? Ja, v Celju že izvajamo plesne tečaje 11. leto, tako da veliko imamo plesnih tečajev za odrasle, ja. Najbolj baziramo v družabnem plesu, medtem ko pa v lanskem letu smo pa začeli tudi z mladino, tako da se lahko tudi otroci prijavijo na plesne vaje, ki bojo zaplesali hip-hop.
Aha, hip-hopa, ja, torej za mlajše generacije. Kje, na primer, imate svoje prostore? Ja, prostore imamo v Celju, v centru Celja. To je Mariborska cesta 7, tam, kjer je bivši prostori Kovinotehne. Aha, tako, torej znani prostori, najdemo vas. Tudi spletna stran, ne, je v pomoč vsem tistim, ki bi želeli malo več pobrskati o vas. Ja, domena je zelo enostavna za zapolniti. To je www.plesnitecaj.si, tako da lahko tam najdejo več informacij, kontakte. Najbolj smo pa veseli tistih, ki pokličejo na našo telefonsko številko, da se jim lahko dobro posvetimo. Tako. To je na 040-500-540. Tudi čisto enostavna številka. Vse enostavno pri nas. Tudi plesni koraki stečejo enostavno, tako da se pari res naučijo plesati. Tako, strokovn kader verjetno poskrbi, ne, za to, da ljudje potem... Vsekakor. Ja. Tudi z ženo sva odprla ta klub. Moram reči, jaz sem začel plesati nekje pri 6 letih, tako da se s plesom ukvarjam že celo življenje. Skupaj sva začela plesati nekje pri 14 letih in sva tekmovalno kariero vozila tja nekje do 22. leta, dokler ni prišel naj naraščaj. No in zdaj bom rekel, pač cela družina živi v plesu. Tako, ja, v plesu, ne, odlično. Bo pa recimo v plesu zaživel tudi en tak prijeten večer 22. novembra, ko pripravljate ples Knežjega mesta. Pa morda, preden se dotakneva dejanskih dogodkov, ki se bodo zgodili 22. Me zanima, gre za dolgoletno tradicijo tudi tega plesa, ne? Zakaj, na primer, ste se v klubu Flamenco odločili sploh na začetku, da organizirate to vrstni ples? Ja, ples Knežjega mesta, to je na pobudo plesnih parov smo se odločili, da bi tudi v Celju organizirali kakšen plesni večer, ker prej tega manjkalo v Celju. In smo želeli neko prepoznavno ime poiskati za Celje, zato smo se tudi odločili, da bo Knežje, ker je Celje Knežje mesto, smo se odločili, da bo to ples Knežjega mesta, da je potem ta ples tudi prepoznaven v širši okolici. Ker po Sloveniji recimo takšnih plesnih večerov jih poznamo kar nekaj, no, so, ne, in tukaj v Knežjem mestu pa torej to vrstni edini dogodek, ne, bi lahko ja, rekli. Ja, tako je, to vrstni edini dogodek. Zato je tudi veliko povpraševanje po tem plesu. Moram reči, da v predprodaji zapolnemo ponavadi vedno ta ples. Sicer še, če kdo pokliče, se še vedno najde kakšno mesto, kjer bi lahko kakšne mize postavili, da se lahko pridružijo še vedno na ta ples. Tako da vsekakor pa vabim, da prej pari pokličejo, da si rezervirajo svoje mesto in da potem lahko tudi zaplešajo na, brez skrbi, ne? Na, velike, na velikem plesišču, na plesnem parketu pod dobro plesno glasbo. Tako. Pari verjetno so vabljeni iz vse Slovenije, ne? Se ne osredotočate samo na celjske plesalce. Ja, pari prihajajo iz vse Slovenije, tudi iz Ljubljane pridejo, iz Velenja, iz Hrastnika so se prav danes prijavili, tako da cela skupinca, ki hodi v plesni tečaj tam v tistih plesnih šoli. Ja. In dejansko se tu družijo pari iz različnih plesnih šol. Tako da se malo tudi med sabo spoznajo, postane to neko lepo druženje in temu je tudi namenjen ples Knežjega mesta. In kje bo letos ples Knežjega mesta potekal? Potekal bo v Celjskem domu. To imamo v vseh dvoranah Celjskega doma. V mali dvorani imamo ponavadi vedno postavimo mize, kjer lahko gosti se okrepčajo tako in potem veliko dvorano smo pa rezervirali samo za ples, tako da noter ne bo mis, da imajo veliko prostora, da lahko zaplešajo prav vsako plesno figuro, ki jo znajo. Tako, bo res en tak odličen ambijent, ne? Ja, 22. novembra se bo to torej zgodilo. Naj vas, Branko, vprašam zdaj po samem programu nekaj več. Vsi tisti, ki so se torej prijavili, kaj lahko pričakujejo od letošnjega plesa? Vsako leto namreč ste imeli tematske plesne večere, ne? Tako, ples Knežjega mesta je vedno bil tematsko obarvan, bodi si na barvo oblačila, na ples, mogoče tudi na kakšen dogodek. Osmi ples Knežjega mesta je bil pustno obarvan, je bil ples v maskah. Tokrat pa smo se odločili, da bomo za ta ples pripravili presenečenje, ki ga pa žal trenutno ne morem izdati, ker potem ne bi bilo več presenečenja. Ne bi bilo presenečenja. Bojo pa pari sigurno presenečeni na plesnem večeru, tako da vabljeni pa bodo tudi sami videli. Kako in kaj ste pripravili? Kaj smo pripravili? Mogoče le še tale informacija.
Kolikor poznamo ples Knežjega mesta, je vedno potekal dvakrat na leto. Ne? Letos ga imamo letos prvič. Ja, bil je, lansko leto je bil osmi ples Knežjega mesta, kot sem rekel, je bil v času pusta. Potem pa smo nekako zaradi različnih dogodkov, ki jih tudi v plesni šoli organiziramo, smo naredili eno pavzo, pari so že pritiskali, so že začeli, ampak kdaj bo zdaj spet ples Knežjega mesta in vsekakor ne bomo pozabili na to, vozili bomo zadevo naprej, tako da tudi deveti ples bo zdaj 22. novembra, pa bo pa tudi deseti in tako naprej. Tako, ne? Greste tako, naprej. Ne? Jubilejni bo vsekakor naslednje leto v podobnem času. Tako. Zanimanje je ne? In verjetno je to res ena taka sproščena oblika druženja. Sploh če združijo ljudje tisto prijetno druženje, spoznavanje. Ostali klubi ste rekli, ne? Se zelo radi tudi spoznavajo med sabo, nekako primerjajo plesne korake in to je res en tak poln večer vsega. Ne? Ja, v današnjem tempu, takšno kot je, je dobro, da se znajo pari družiti, da se znajo zabavati in dobro, primerjanje nekih plesnih korakov, jaz bom rekel, to so ljudje istih interesov in ko se skupaj najdejo, imajo tudi dobro temo za pokramljati, se imajo veliko za pogovoriti in temu je to namenjen, ne? Tako, to so družabni plesni dogodki. Lepo. Morajo biti samo člani plesnih klubov, tisti, ki lahko pridejo na ta večer ali ne? Ne, vabljeni so prav vsi. Tako bom rekel, ponovat pridajo plesni pari v paru, pridajo, da lahko plešajo, ker je družabni plesni program. Tako? Tako, da ni to kot solo ples, ampak v paru. So pa vabljeni tisti, ki so že bili kdaj v plesni šoli, tako, ki mogoče trenutno obiskujejo, aj bodi si začetne tečaje, nadaljevalne tečaje, ali pa tudi že 10 let hodijo v plesno šolo. Jaz bom rekel, to je res tako veliko plesišče, da dejansko pari lahko zaplešajo težke slike, ki potrebujejo celo dolžino, tudi takšne slike v plesu obstajajo. In pa za vse tiste, ko so pa bolj na začetku, je pa potem, ne vem, se malo znajdejo v tem prostoru med temi pari, pa vidijo, kako je to, ko nekdo pripleše mimo, pa se sam znajde med njimi. Se pravi, vsi vabljeni, ki so kakorkoli vpeti v plesa, ne? Tako je. Hvala lepa za vse te informacije. Vaša spletna stran torej ponuja vse informacije, kako se še prijaviti, predprijave so še možne. 22.11. pa torej ples Knežjega mesta. Branko, kar povabite še naše gledalke, gledalce, morda v tole našo prvo kamero, naj se udeležijo, naj vas spremljajo tudi drugače. Ne? Plesni klub Flamenko je namreč vedno na voljo za vse tiste tudi, ki morda še ne poznajo osnov plesa in ki še ne plešejo, pa ste tu vi, da boste poskrbeli za to, da bodo naslednje leto se lahko udeležili jubilejnega Knežjega plesa. Tako, jaz bi povabil vse, ki plešete, pridružite se nam na 9. plesu Knežjega mesta. To bo v Celjskem domu 22. novembra ob 8. uri zvečer. Trajal bo do 24. ure. Predprijave so možne na naš mail plesni.klub@gmail.com in pa na www.plesnitecaj.si, lahko pogledate preko kontaktnega obrazca, se lahko prijavite ali pa poiščete kontaktno telefonsko številko, nas pokličete in si zagotovite svoje mesto na plesu Knežjega mesta. Dodal bi še to zraven, da na plesu Knežjega mesta bo poskrbljeno za prave plesne ritme. To je igral bodo OK, ki se spozna, tudi so člani plesne šole in vejo, kakšen tempo, kako razporediti vse plese, da je ples zanimiv, tako da bo vsekakor je namenjeno tistim, ki se spoznajo tudi na plesno glasbo oziroma na ples. Tako, vse skupaj na strokovni ravni, ne? Drži. Tako. Branko Podragajs, hvala lepa za nocojšnji obisk in veliko dobrih korakov še naprej. Hvala vam za povabilo. Srečno, hvala. Srečno. Tako, no kako uspešni pa so bili v prvih 10 mesecih letošnjega leta v City centru Celje, pa bomo izvedeli v naslednji reportaži. Na nedavni novinarski konferenci so namreč predstavili poslovne rezultate. V City centru so s poslovnim rezultatom zelo zadovoljni, saj 10-mesečni kazalci kažejo na povečan obisk kupcev. Pričakujejo, da jih bo do konca leta obiskalo okoli 5 milijonov obiskovalcev. Večji bo tudi promet, zabeležili naj bi približno 100 milijonov evrov. K koncu pa se bliža še obnova vzhodnega dela, kjer bo svoje mesto našlo tudi nekaj novih trgovin. Med njimi je CCC Čevli, prvič v tem celjskem bazenu,
in pa Rosisport za svojo močno in bogato ponudbo športnega programa. V prihodnje pa se še odpre Telekom Slovenije s svojim Flexstorom, kjer bo imel pač zelo široko ponudbo, tudi storitev in pa seveda gastronomijo imamo novo v tem delu, prav nekaj posebnega in pravzaprav, koliko je meno poznano, tudi v bistvu s prvo zaprto kadilnico. Zdaj, skupno trgovin je bilo do nedavnega 85, nekaj je bilo sprememb, ker smo imeli tudi nekaj otočnih trgovin, tako je bila v bistvu popravljalnica in pa ti izdelava ključev, ti so se združili zdaj v enega, tako da v bistvu govorimo o 3-4 trgovinah več kot poprej. Naj poudarim, da v tem vzhodnem delu, ki smo ga osveževali, ni šlo toliko za to, da bi povečevali v bistvu te prodajne površine, je to minimalno odstopanje, bolj je šlo za ta koncept in za to dobro počutje, ker ta del je bil v bistvu še iz starih časov Interšpara in enostavno je zaslužil v bistvu nov koncept in tudi prvi odziv je šel partnerju, ki so tam že v bistvu svoje prenovljene trgovine odprli, je izredno dober tudi se strani nakupovalcev in na tem mestu bi se tudi pravzaprav rada zahvalila vsem kupcem in obiskovalcem City centra, kot tudi šel partnerjem za potrpežljivost v času te obnove, ker je znalo biti tudi kdaj pršno in glasno, čeprav večino teh umazanih del smo skušali izvajati izven obratovalnega časa in vete, da to v bistvu tudi logistično kar velik zalogaj, če pomislimo, da smo v bistvu vse skozi čez leto odprti, razno v osmih dnevih, da ne. Se pravi, da se je zelo veliko delalo od 9. zvečer do 9. zjutraj in to res pohvala vsem kooperantom in izvajalcem in seveda obiskovalcem za potrpežljivost, ki so jo ne nadzadnje to pripadnost City centru dokazali tudi ob veliki prenovi, ki se je zgodila 2005 in 2006. S potekom obnove je zadovoljen tudi SESO center menedžer za Slovenijo Boštjan Brantuša. Veseli smo, da smo to prenovo zdaj, da smo tik pred koncem in da je zgodba uspešna, predvsem smo ponosni na to, da smo uspeli pri lastnikih izboriti, da delajo samo naši slovenski izvajalci. Rad bi poudaril, da je skupna vrednost investicije 5 milijonov evrov, da smo s tem zagotovili novih 50 delovnih mest, kar je, bom rekel, zelo ena taka zopet lepa nova zgodba. Zraven še pa, moram reči, da smo ponosni tudi, da je to produkt, se pravi, našega podjetja, naših arhitektov v sodelovanju z lokalnimi in nekaj čist novega, še nevidenega v shopping molu, se pravi, arhitekturno v Sloveniji. V bistvu ta center, kot veste, je bil zasnovan v decembru 2004, so začeli in otvoritev je bila marcu 2006. Od takrat je kar nekaj vode preteklo in veste, da v bistvu iz vidika arhitekture se v bistvu tudi v teh nakupovalnih centrih kar precej sprememb dogaja. Mi to v bistvu tudi redno spremljamo tako z lastniki in tudi sami gremo obiskat in smo v bistvu ta nov koncept, ki smo ga zdaj obelodanili v tem novem vzhodnem delu, obnovljenem, pripeljali te koncepte in pa te norme, ki so tujini v bistvu že samoumevne, tudi prvič v Slovenijo. Govorimo tako o teh visokih portalih, v pravilni osvetlitvi, tako mola kot tudi trgovin, pripeljan tudi v bistvu določeni elementi, ki skrbijo za dobro počutje kupcev, tudi takrat, kadar ne nakupujejo, ko se v miru usedejo bodisi v gastronomski lokal, kot tudi posamezne klopce. Pripeljali bomo tudi v bistvu, kot veste, imamo zdaj v sami hiši sicer pravo zeleni, v tem bojo pa v bistvu neki green hilli, se pravi zeleni otočki, tudi posebno v slovenskem prostoru in verjamem, da je v bistvu to neka uspešna zasnova in tudi za bodoče in za naše nadaljne osvežitve tako v našem centru in tudi v ostalih centrih zagotovo v bistvu bo to mira, po kateri se bomo ravnali. Prenovljeno podobo bodo dopolnili še s praznično okrasitvijo in božično novoletnim sejmom. Predvsem je to dodana vrednost našega City centra, se pravi ponudniki, ki čez leto niso tukaj, pa vendarle pridejo torej v božično novoletni sejem. Izdelovalci iz keramike, stekla, nekih šivilskih izdelkov, ki jih drugače ne vidimo, seveda so tu še medičarski izdelki, kape, šali, pa še kakšna malinko se bo našla. Brez treh dobrih mož ne gre, to pomeni Božiček, Dedek Mraz prideta 18. decembra,
Ta prvi Miklavž pa seveda 5. decembra ob 18. uri tukaj na osrednjem prostoru, tako kot vsako leto. Ob vseh teh dogodkih seveda velja poudariti, da bomo prav vse otroke tudi obdarili. Seveda bo pa še december pester z vsemi nastopi glasbenih šol, pevskih zborov pa še koga. Praznično dogajanje se začenja že ta konec tedna, ko bodo prižgali novoletne lučke in ko bodo trgovine odprte pozno v noč. Načelnik upravne enote Celje Damjan Vrečko je tudi v tej rubriki z nami. Poglejmo, na katera najpogosteje vaše zastavljeno vprašanje bo tokrat odgovoril. Sem v postopku legalizacije. Zanima me, koliko znaša kazen in na podlagi katerih kriterijev se oceni višina te kazni. Ali to, da sem nepremičnino podedoval in jo potem samo obnovil, šteje kot olajševalna okoliščina? Upravni organ, to je pristojna upravna enota, po uradni dolžnosti v postopku legalizacije objekta s posebno odločbo določi višino nadomestila za degradacijo in uzurpacijo prostora, za nedovoljen poseg v prostor in sicer izda odločbo na podlagi 157. člena zakona o graditvi objektov. S takšno odločbo se odmeri višina nadomestila za degradacijo in uzurpacijo prostora, ki ga je investitor nedovoljenega posega v prostor dolžan plačati še pred izdajo gradbenega dovoljenja za legalizacijo. Torej, to je predpogoj oziroma eden izmed predpogojev za izdajo gradbenega dovoljenja. Nadomestilo je določeno z uredbo o kriterijih za izračunavanje višine nadomestila za degradacijo in uzurpacijo prostora in o načinu njegovega plačila. Ta uredba določa kriterije za vrednotenje prostora, kjer je poseg izveden in glede na njegove značilnosti ter način plačila. Na podlagi ugotovljenih podatkov iz projektne dokumentacije in po potrebi tudi ogleda objekta na terenu, se v predmetni zadevi z odločbo določi stopnja degradacije in uzurpacije. Po določbi 26. člena navedene uredbe je zavezanec dolžan poravnati nadomestilo v enkratnem znesku. Neplačane zapadle obveznosti nadomestila se lahko iztirjajo v sodnem izvršilnem postopku. Ker v vašem primeru nimam potrebnih podatkov za izračun, vam žal tudi ne morem posredovati temu primernega odgovora glede višine izračunane degradacije in uzurpacije. Vsekakor pa lahko ta podatek pridobite na naši upravni enoti ob predložitvi ustreznih podatkov. To, da ste podedovali nepremičnino in jo potem sami obnovili, pa se ne šteje za olajševalno okoliščino. Toliko v današnji tedenski izdaji Televizije Celje. Naslednjo sredo vas ponovno vabimo v našo družbo. Bodite z nami.